Italijani pravijo, to je lepota, ko zadeva poteka v živo, kaj ne? No ja. Včasih se radi vprašamo, če je vse tako, kot izgleda, oziroma verjetno temu ni tako. Vsak vidi zadeve nekoliko drugače. Vas zanima, kako izgleda Novogoriško nogometno društvo iz, recimo, neke drugačne perspektive, posebne perspektive. Verjetno da, pa tudi njeni člani, kaj ne. Našega nocojšnjega gosta zagotovo ni potrebno posebej predstavljati. Je izjemen igralec, ljubitelj nogometa, navijač Gorice, ki skrbi tudi za goriški nogometni naraščaj, bi lahko dejali. Prav tako ga poznamo kot Janeza v nanizanki Reka ljubezni. Spoštovane in spoštovani, z nami je Blaž Valič. V bistvu imam jaz ful tremo zdajle. Res. Zadnje dni, mesece, ko pa je to? Kaj je to? To zgleda tako nekako, kot sveti Juri, ki ubije zmaja. Ali pa recimo Pozejdon gre nad Krakena. Srebra. Legenda. Ne moreš verjeti. A to veste, da so imeli zdaj v enem časopisu skupaj intervju? Zame je to, mislim, veš kakar čast. Mislim, jaz sem se skoraj polulil, no? Pa moja žena tudi, ne veš zakaj. Ampak, ja, no in v tem intervjuju, ne, jaz vam vse napisam na papirju, še enkrat se vam opravičujem, ampak jaz tok delam, da sem zdajle prišel v 45 minutah iz Ljubljane, direkt snemanja, šel domov, na komp napisal, najdu majico in prišel sem. V glavnem, tako lepo nekako. V zadnjem intervjuju je Srebra rekel, da bi rad treniral kak večji klub. Halo? Večji klub. Mislim, zame je tukaj sam en klub, ne. Ampak kako bo človek v istem intervjuju namreč rekel, da je doma bolj tiho? Ja, valjda, če si s tremi ženskami model. Kaj pa boš drugega, kot da boš tiho? In ti bi rad treniral večji klub? Model. Mogoče bi mogoče začel, ne vem, s baletom. Tam je vse bolj tiho, veš, pa bolj nežno, pa vse tako bolj, ne. Dobar, vsaki tok časa se zgodi, da kakšna plesalka komu pade po tleh. Ampak se imaš Filipoviča v klubu, stari, ej. Mislim, pa tudi ene posebne elemente giba je izkazal tudi kapič. Kaj je to? Nek nov hip-hop, ali ko? Mislim, stari. Ok, v istem intervjuju je povedal Srebra, najbrž prvič, javno, da se ni razumel s Katancem. Pa stari, pa kdo se pa razume s Katancem? Halo? Jaz sem poslal najboljše igrače, ki v tem trenutku lahko sploh igrajo po svojih klubih in sem rekel, da to je to, kar je od reprezentance in šmarne gore na dan. Mogoče je edin človek, ki se razume s Katancem, Šavnik, ne? Mislim, to je človek z najdaljšim stažom v nogometni zvezi Slovenije. On je v bistvu v nogometni zvezi Slovenije že od takrat, ker nogometne zveze sploh še ni bilo. Mislim, kaj pa lahko pričakuješ od človeka, ki še pod tušom uporablja besede KK, helikopterček, Honolulu in tralala hopsasa. Mislim, a si predstavljajte to? KK! Helikopterček! Honolulu!
dala la, obsesa, trava, mislim, wow. Hvala. A vi veste, da si v bistvu Paul Pogba, ne, vsi ga poznamo, ne, sploh ni izmislil tega teba, ne. To si ni on izmislil. On, jaz sem šel to raziskovat na Google, on je v bistvu največji sledilc na YouTube-u od Alana Jogana. Res, on ima največ ogledov, jaz sem to pogledal, okrog 500, nekaj tacga. Posnetek na YouTube-u je, Alan Jogan dela tako, na kapetanski trak. In Paul Pogba je to sam naredil, jeh. Care stari je, Paul Pogba te je pokopiral. No, in ko smo že pri YouTube-u, ko sem se pripravljal na tole, ne, vidite, da sem se zelo malo, ampak sem se, ne, so me upozorili, da je na YouTube-u en fantastičen intervju z Rokom Grudinom, ne, in da jaz moram to nujno videti. Vse, ko prav, ni problema, jaz gremo na YouTube, vtipkam Rok Grudina intervju in kaj se zgodi? Nič. Pisal je failure, tap to retry, video not available. Še dobro. A vi veste, da imamo v filmskem svetu, ne, predvsem v znanstveno-fantastičnih filmih, ne, same neke robote, junake, ne. Imamo Terminatorja, ne. Njega lahko premaga sam Schwarzenegger, ne. Potem imamo v vojni zvest, imamo RTD2-ja, ne. On je nepremagljiv, ne. Potem imamo strašne like v Transformerjih, pa to, ne. Ampak, a vi veste, da imamo mi v klubu tudi enega. A veste, kako mu je ime? Škarabot. Škarabot. Ampak, bodmo iskreni, ne. Se moraš biti robot, če imaš tako lepo ženo, ne. No, in ko smo že pri lepoti, ne, Andrija, če imaš vsak teden novo frizuro, še ne pomeni, da si dober na igrišču več. A vi veste, da je šel zadnjič Filipovič v kazino, igrat ruleta, ne veste tega. On pride, ne, vidi prosta miza, krupjejka, fajn, čil, pride zraven, par žetončkov, postav ken, krupjejka zavrti ruleto, njega pa na drugo mizo vnese. Puf, je padel, tako je bratle. And now something completely different. I would like to say hi to our friends from a continent. It's so hard to pronounce your names. So, to Mr. B, Mr. O and Mr. E. Did you know that the president of America, Donald Trump, who is married to Slovenian beauty, decided that the new capital of state of Israel is going to be Jerusalem. You know that? It's in all media, all over the world. It's catastrophe. But, the president of Nigeria decided that he will move his embassy of Nigeria from Ljubljana to Nova Gorica. How it's possible? Come on. It's 20,000 people here in Nova Gorica. And you three, in 3-4 years, there's going to be only Nigerians. Nigeria, all 11 of them. Oh, and did you know that it almost came that one really good player, striker, would sign a contract with MD Gorica. He was here already, but there was only one problem. On a paper, there was just one blank thing. And the president asked
Marko Stovarež. So can you please just fill this place here, its nationality? And Marko Stovarež said, yes, yes, it's Brazilian. And Harry Archon said, oh, you're not Nigerian? No thanks, no thanks. We don't need you. Next week, he was the best player, now the best scorer in Slovenia. Okay, now let's go further. Sorčan, tebe si bom malo vzel zdaj. Lej, stari, ne? Ko ne ti to rečem, ne, ampak... Ful imaš lepo frizuro, vse je v redu, vse štima, ne? Ampak, slišal sem, ne, ti, ki si ta glaven golman v repki v 21, ki trkaš na vrata, razumeš, od reprezentance članske. Tanja Žagar? Halo? Poslušaš Tanjo Žagar, a ti že slišal mogoče za Marijo Kalas? A? Shakira, Shakira, vsaj to? Mislim, če češ, jaz ti lahko v teatru zrihtam abonma za mali polžek, kaj? A, tam je všet, ja. Novica Mikčević, ne. Ta je res genialna, ta je bil res hutri srč, ne. A vi veste, ne, da je Gorica edini klub, kjer je bil on 3 leta. V vseh ostalih klubih je bil sam po 1 let. Pa v Leeds United v 5 tekem. Halo? Predsednik, mislim, da imamo malo razmisel. Kavčič. Zadnjič sem bil v eni restauraciji. Sem te hotel pozdraviti. Zdravo, stari. Čau, čau. No go. Odbojkašica je zdrava. Ne gre. Dvakrat, trikrat. Zdravo, stari. Fokus. A bi mogoče tak fokus bil tudi na tekmah? A? Mislim, kar talent imaš? Totalen, mislim, za fokus. A ja, pa smo spet pri Filipoviču, ne? Tudi on imel odbojkašico, ne? Za stari, no. Zdaj treba iti naprej. Sprejem, oddaja, vsi razumemo, no? Pa kdaj treba tudi kaj pojesti, ne, malo nabildati, veš, to si zdaj obdelil, zdaj pa dejmo, korektura noge, recimo, če je že korektorka, ne? Ja. Celcer. Jav. Kva tep ni jasen? Kva tep ni jasen, stari, pa ti igraš za Gorico. Ne za Maribor, oni te nočijo. Tukaj te rabimo. A ti greš rdeč karton. Prepoved 2 tekem. Ma tega sratno, prosim te, no. Joj. A vi veste, da ima en od vaših kolegov zdaj resno ponudbo, 2 sponzorski ponudbi. Res? Marinič. Sploh ne veste. Od kebaba 1, pa kebaba 2. Mislim, jaz sem ful razmišljal, kako bi se spravil še na 2 modela, ne, sem... Ajaj... Džuzda pa Burgič, pa kva je zdaj to, no? Mislim, Džuzda je skos na porodniški, Burga pa tudi, no? Daj, odločite se že enkrat, ne? Kva zdaj, po ja ali ne? Ne ali ja? Vse treba sam reči, ne? Jaz svoj imam ful rad, no? Vidim, kako trenirate, v fitness hota pa vse, sem, dejmo, malo to bolj, ne? In pridemo do Gregoriča, ne? A veš, če žena dela v športni trgovini, ne, pa imaš ti najboljšo opremo, a veš, to še nič ne pomeni, ne. A veš, jaz sem gledal malo posnetke, ne. Ta tvoj gol, stari, z glavo, ne, pa to je... Jaz, ne vem, jaz sem bil presunjen, kako je to...
kad sem ga v slow motion sem ga šel gledat, ne, kako si se dvignil in kako si jo noter spravil, genijalno, ne. Mislim, pazite, ampak tukaj se moramo spomniti, da je Kapič bolal, ne. Pazite, tako je bilo, ne. Kapič, prosti strel, zlata levička gre, Kenk, žoga, wow. Gregorič, Kenk, in ga nabija noter, direkten ga. Pazite, vsi ste k njemu tepel, tekel, razen Kapiča, kaj delu. Mislim, on je še takrat, kaj gol pričakoval, da bo z gola šla podaja k njemu. Ej, kaj zdaj to je? Havoj žoga, tukaj je, prosim, ne me, ej. Mojim, kaj smo glik pri Kapiču, ne. Kapič si je sposodil klubski avto. In ga je pripelil nazaj. Skor celega. In je rekel, pa ovo se je desilo, ja ne znam, ja mislim ispred tu štadiona, ja ne znam kad bi se to desilo. U istom stavku je povedal, da je bil u Piranu v garažni hiši in da je ful oska. Stari moj, ne moreš tako, no. Mislim, drugi će reći da je bila široka, če si že bil u Piranu, ne. A se ga predstavljate, ne, u tisti garažni hiši, on u auto vozi in rik. Jaz imam eno idejo, ne. Predsednik kluba, gospod Hari Arčon, ne. A veste, nisem šel gledat letnice njegovega rojstva iz enega samega razloga, ne. Zaradi tega, ker leta 36, ne, ker se je začelo v Nemčiji, ne, so uporabljali nemške očarje, ne. In kdo mislite, da je te prvo rundo teh nemških očarjev vzorili in vzgojil? Hari Arčon. 100%. Zdaj, ne, je to sam treba še v klub prepelati, ne. Zelo preprosto, ne. Se pravi, ko se Hari prepele na parkirišče, s tem gromozanskim džipom, razumeš, ne, kdo... Hari Arčon stopi ven, ne. V tistem trenutku vsi, ki so takrat tam, ne, vsi, ko nemški očari, sedi. No, razen Kapiča, ki bi tako letelo. Hvala. Aja, če sem koga užalil, je bilo to za nalešče. Čau. A, ker v fuzbalu je tako. Hvala, živjo. Najlepša hvala torej Blažu Valiču. Nasmejali smo se, kot pravijo, pa je smeh pol zdravja. Zdajle pa se spet prepustite kulinaričnim dobrotam.